Ko dovolj obvladamo svoje telo, da lahko brez pretirane nevarnosti za svoje in tuje zdravje izvedemo prvine, lahko pričnemo s delom v paru. To obliko vadbe bo prikazala skupina z dveletnim stažem. Prikazani bodo dogovorjeni boji ali po japonsko Rinzoku Kumite, pri katerih si partnerja izmenjujeta napadalno in obrambno vlogo. Gre za zelo zahtevno vajo, ki terja zbranost in odzivnost, hkrati pa utrjuje telo. Obrigado por você, Márcio. Obrigado por você, Márcio.